Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvije čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Pravljica o skrivnostnem jesenskem gozdu. Nekega sončnega jesenskega dne je v majhnem mestu živel deček po imenu Harvey, ki je oboževal naravo. Vsako jutro je rad raziskoval gozd, ki se je raztezal blizu njihove hiše. V jeseni, ko so se listi obarvali v zlato, rdečo in oranžno, se je gozd bil še bolj čaroben. Nekega dne je Harvey zaslišal skrivnostno šepetanje iz globin gozda. Radoveden se je odločil, da sledi zvoku. Med potjo je opazil, kako sončni žarki prebijajo skozi veje in osvetljujejo pot, kot bi ga narava vabila naprej. Ko je prišel do sredine gozda, je zagledal čudovito jablano, ki je stala sredi čistine. Njeni rdeči plodovi so se svetili kot rubini in okoli jablane so plesale svetleče iskrice. Dobrodošel, mladi raziskovalec, je rekla jablana z globokim in prijaznim glasom. Prišel si v skrivnostni jesenski gozd, kjer vsaka barva nosi prav posebno sporočilo. Harvey je bil očaran. Kaj to pomeni? Je vprašal. Vsaka barva lista, ki ga vidiš, ima svojo moč, je pojasnila jablana. Rdeča te uči poguma, pomaga ti, da si drzen ter sledi svojim sanjam.
je simbol rasti in upanja. Opominja te, da lahko vedno rasteš, ne glede na to, kako težko je včasih. Rumena je barva sreče, ki te spodbuja, da deliš svojo radost s prijatelji. Oranžna te uči ustvarjalnosti, da izraziš svoje misli in ideje. Harvey je razmišljal o tem, kar je slišal. Kako lahko te barve uporabim? Je vprašal. Jablana se je nasmehnila. Vsak dan si lahko izbereš, katero barvo boš nosil v srcu. Ko se soočiš s težavami, se spomni na to barvo. Tako lahko pomagaš sebi in drugim, da jih vidijo in jih uporabljajo tudi oni. Harvey se je odločil, da bo začel takoj. Danes bom izbral rdečo, je dejal. Bom pogumen, ter bom pomagal svoji prijateljici, ki se boji nastopiti na šolskem koncertu. Z navdušenjem je odšel domov, poln novih misli. Naslednji dan se je vrnil v gozd, da bi delil svoje izkušnje. Jablana ga je sprejela z odprtimi vejami. Kako ti je šlo? Je vprašala. Pogumno se mi povedal, da je čudovita in da naj ne skrbi. Zdaj se počuti bolje, je veselo odgovoril. Odlično, je rekla jablana. Zdaj pa poskusi zeleno. Uči se in rasti, ter spodbujaj sebe in druge, da delijo svoje znanje. Harvey je vztrajno raziskoval gozd in vsakič, ko se je vrnil, je delil nova spoznanja. Ko se je jesen prevešala v zimo, so njegovi prijatelji opazili, kako se je spremenil. Postal je svetu vodja, ki je pomagal drugim ter prinašal svetlobo v njihova srca. Ko se je vrnila pomlad, je Harvey obiskal jablano še enkrat. Hvala ti, da si me naučila toliko, je dejal. Vsaka barva je postala del mene. Jablana se je nasmehnila. Nikoli ne pozabi, da je najpomembnejša barva tvoja lastna svetloba. Kadarkoli se počutiš izgubljeno, se spomni, da lahko s svojimi dejanji in besedami prinaša srečo in ljubezen v svet.
koncu je Harvey razumel, da lahko s preprosto prijaznostjo in ljubeznijo osvetli svoje dneve ter dneve drugih. Hvaležen sem, je dodal. Od danes naprej bom nosil svojo svetlobo ter tako delil barve z drugimi. Dragi moji otroci, tudi vi, prav tako kot Harvey, nosite svetlobo v sebi. Zapomnite si, da ste tudi vi del te čarobnosti narave, prav vsak izmed vas. Vaša notranja svetloba in prijaznost lahko spremenita svet. Bodite pogumni, rastite, delite srečo in ustvarjajte. Vaša dejanja lahko prinašajo luč v življenje drugih. Prav vsi ste tega sposobni. Zdaj se pa obdajmo s hvaležnostjo ter se prepustimo tej noči. Naj nas sanje vodijo v miren ter sproščen spanec. Lahko noč, moji